Dragi prijatelji, dragi gledalci, v naši oddaji za skupno dobro z gospodom Francijem Petričem, ki je iz gibanja Zeitgeist, nadaljujemo našo serijo pogovorov o gibanju Zeitgeist in obenem se dotikamo širših družbenih vprašanj, na katere bi želeli dati odgovore. Obenem se poglabljamo. Tako danes ponovno po gledanju filma pozdravljam gospoda Francija Petrič, ki je koordinator in svetovalec gibanja Duh časa v Sloveniji. Še enkrat lepo pozdravljam, Franci. Smo že kar stari znanci. Gospod Franci, svetovalec gibanja, ki ste posebej upeljan v miselnost gibanja. Danes bi se pogovarjala o prvem delu dela Addendum, Zeitgeist, tega filma, kjer bi malo razčlenila in se pogovarjala o patologiji, na nek način današnje družbe, posameznika zaradi vzrokov, ki so bili povedani v začetku teh naših pogovorov. Gibanje Duh časa pa govori, da so glavni vzroki, da še mogoče ponovimo, kateri za patološki razvoj naše družbe in posameznika. No, vzrokov za patološki razvoj je ogromno. Predvsem je ta bil, kar smo ga že prejšnjič omenili, da še vedno verjamo, da ima genetika glavni del oziroma geni pri ljudeh. To pomeni, da zaradi genetskih razlogov so ljudje, ne vem, morilci, kradajo in tako naprej. Ker smo že ugotovili in tudi, bi rekel, v filmu zelo dobro potrdimo z različnimi dejstvi, da dejansko to ni temu ni tako. Temveč so v glavnem vzroki okolje, družba in pa seveda vse, kar se giblje v tem delu. Druga zelo, bi rekel, patološka stvar, ki je čist praktičnega pomena in bi jo zelo rad nakazal tudi, bi rekel, vašim gledalcem. Predvsem je ta, da danes več smo se pričeli srečevati s tem, da, bi rekel, nismo več to, kar nas je tudi Kristus na nek način učil, da smo eno z vsem, temveč dejansko obtožujemo okolje, torej, bi rekel, druge ljudi. Tako da tudi danes, če greste v nek lokal gostinski, se usedete, boste v glavnem slišali, kako je ona takšna, kako je on takšen, kako so lahko takšni, kako si lahko to dovolijo, kako lahko tako naredijo. Skratka, kar lahko poslušate, je pogovor o drugih ljudeh. Zelo redko, kje boste slišali, da se bo nekdo usegal pa bo rekel, recimo, ne vem, primer, mene je bilo pa zadnjič strah, pa sem to poskušal narediti, pa sem to poskušal narediti, ali pa sem razmišljal, zakaj bi me bilo strah, ali pa sem razmišljal, zakaj sem pa to ukradil, recimo, kdaj ste slišal koga na televiziji danes, ne, tako govorimo o različnih krajah, pa podjetjih, no, ali temu se reče bolj na golfija, če uporabimo ta izraz ali pa karkoli drugega. Ampak redko kdaj oziroma nikoli še nisem videl, da bi nekdo na televiziji ali pa kjerkoli ali po časopisih spregovoril o tem, zakaj pa je on to ukradil. Torej bi rekel, ljudje se ne sprašujemo o tem, zakaj, zakaj to počnemo, temveč se sprašujemo, zakaj to drugi počnejo. V praksi pa bi rekel, če gledamo se stališča integritete, pa ljudje dejansko počnemo podobne reči kot tisti ljudje na televiziji. In ko gledamo televizijo in vidimo, da lahko oni kradejo, kakor se temu reče, ali pa tisti kradejo, enostavno potem tudi to mi počnemo, ker je to naš vzor. Tako tudi je zelo težko danes v tej družbi učiti ljudi na kradi, na laži in tako naprej, ker dejansko že sami starši to počnejo in bi rekel, tudi otrok se nima od kje naučiti. Tudi če starš reče, lej, ne laži, on se mu po naslednji sekundi zlaže v neki stvari, reč, ne vem, če ga nekdo kliče, reči, jo, da me danes pa ni doma, ne, ali pa da pridem, da sem na dopustu ali karkoli, in potem avtomatsko se otrok zlaže in že praktično v sekundi smo že naredili vse tisto, kar smo dejansko otroku, bi rekel, poskušali vcepati ali skozi vzgojo, ali skozi krščanstvo, ali skozi karkoli, dejansko smo to mu dali vzor, da dejansko to ne drži. Tako da jaz bi se koncentriral predvsem na ta del, da patologija izvira iz nas samih. Torej bi rekel, mi smo odgovorni za vse dogodke, torej tudi odgovorni smo, oziroma so odgovorni, da naši politiki kradejo, da naši gospodarstveniki kradejo, ker dejansko, če gledamo, mi jih v tem podpiramo, ker sicer nič ne naredimo kot sami pri sebi doma.
Se pravi, je neka patologija posameznika, ki nič ne ukrene, ker tudi bolj slabo razume, recimo, stvari. In zdaj tu, zato, ti ste že kar opisal, ne, eno recimo izmed patoloških stanj, da nismo eno sami seboj, nekako druge ne razumemo in bolj druge obtožujemo, gledamo, kaj je pri drugih narobe, ne toliko kot pri sebi. Zdaj v krščanstvu pa se, kar sprašujemo, recimo, vsak zvečer bi se najmalo vprašali, kako sem preživel dan, pa tudi želimo nekako odgovorno živeti, ne, ker v krščanstvu si le odgovoren tudi vsaj delno za svoja dejanja. Ne. Zdaj Bog nas sicer sodi, mi na to računamo, ampak nedvomno je tudi nekaj vpliva okolja. Se pa, recimo, tu lahko kar oba dva strinjamo, če je to mišljenje Zeitgeist gibanja, kot ste Franci povedal, da je vsak na nek način nek odgovoren tudi za sedanje stanje in da bi morali mogoče bolj, mogoče to res neki o teh vrednotah vsi govorijo, ne, ne laže, ne kradi, mislim, da se v nobeni šoli tega, osnovni šoli tega ne učimo. Ne. Mislim, da nimamo nekih zapoved, da ne smeš lagati, ne smeš krasi, oziroma celo tako je, ne, lažeš lahko, pa kradeš tudi lahko, ampak glede na okoliščine. Mislim, da je tako nekako predstavljeno, to se pravi ta etika okoliščin. Ne. V določenih okoliščinah je pač to na nek način dovoljeno. Seveda so to prav moralna vprašanja, ne, ali je res mogoče celo vojni, recimo lahko koga ubiješ, ne, če koga braniš, ali ne vem. Seveda tu je ena dilema, res pa se strinjamo s tem, da mogoče za nekatere ne držijo zakoni. Eni so iznad zakonov, iznad recimo tega, kar za nas navadne ljudi velja in si lahko marsikaj dovolijo, mogoče zdaj zato, ker mi sami nič ne ukrenemo. Torej vi, verjetno gibanje duh časa ne vidi rešitev v nekih ulicah ali pa v nekih, tako kot je na primer zdaj Grčija. Ne? Vidimo, Grčija je v enem kar lepem krču, recimo že en drugi patološki primer, recimo ne zdaj posameznika, ampak nekako naše današnje gospodarstva, družbe, države, ki ne funkcionira več. Ne. Zdaj, če je bil en sociolog, kako se že piše na naši televiziji, ne, na to govoril, da pač država ne opravlja več funkcij, ne opravlja več, ki bi jih morala. Ne. Od sodstva naprej, ki je ravno tisto, ki skrbi za red, ampak bolj ščiti neke posameznike, omogoča neko krivice na sezadne kraje, o tem se govori, in da bi morala država svoje delo opraviti. Ne. Torej, država, ki ne funkcionira, in ulica, je to tudi nek patološki vidik držav danes, s katerimi se želi Zeitgeist spoprijeti. Poglejte, jaz bom tako odgovoril na to vprašanje. Zeitgeist jaz menim, ne samo jaz, ampak kot Zeitgeist gibanje, nikoli ni bilo mišljeno, da bi šlo v revolucionarne spremembe skozi recimo orožje ali bi rekel skozi kakršnokoli nasilje. Ne. To je izredno pomembno. Ne. Tudi nasleden nov družbeni red bomo dosegli samo na mirni način, ker lahko se skozi zgodovino vidimo, da dejansko nikoli bi rekel ni zavladal mir. Če temu rečem, to pomeni, kadarkoli smo z orožjem posredovali in naredili revolucionarno spremembo, do danes dejansko še vedno nimamo nikjer miru. Ne? Ker tudi, če pogledamo v druga svetovna vojna, je praktično 60 let za nami. Ne? In če gledamo iz tega stališča, zopet se oblikujejo določene sfere in določena, bi rekel, gibanje in tako naprej in se že pogovarjamo o možni potencialni tretji svetovni vojni. Torej, jaz pred sabo vidim samo dve rešitve. Ali bomo pač prišli v nek nov družbeni red skozi dvigovanje zavesti ali skozi duhovnost. Lahko seveda tukaj vsekakor močno vpliva tudi krščanstvo tukaj zdravo, ne? Ker bi rekel, samo krščansko gibanje ima izredno moč, bi rekel, v svetu in lahko izredno veliko naredi, da pridemo v nov družbeni red skozi mir. Nikakor pa ne z vojno. Ne? Ker, tako kot sem prej rekel, skozi zgodovino dejansko vidimo, da nam vojna nikoli ni rešila stvar. Je začasna rešitev, torej naredili smo, bi rekel, mir, pobili smo določene ljudi, ampak
miru v praksi ni. Ne? Tudi, če gledamo to združitev, ki smo imeli v stari Jugoslaviji, dejansko je seveda zdržala v določenem obdobju in z določenimi ljudmi, vendar takoj, ko so določeni ljudje odšli iz določenih položajev in ko se je tista zavest, ki je bila takrat v skupni državi zgrajena, razblinila, je dejansko prišlo do tega, kar je prišlo. Tako da menim, da bi rekel, edina rešitev, ki jo seveda jaz vidim, ne bom pa trdil, da je to resnično edina, ker bi rekel skozi nas je vsem precej ljudi in verjamem, da je ogromno ljudi, ki ima različne rešitve, ne? Ampak edina rešitev, ki jo jaz vidim, je miren način. Tudi nikoli, če se lahko že čist, jaz gledam vedno družbo iz strani posameznika. To pomeni, če se midva prepirava in si mečeva krožnike v glavo, ne? En bo seveda popustil drugemu in seveda se mu bo podredil. Ne? In v tem primeru bo seveda un podrejeni nekaj časa podrejen. To je lahko 10, 20, 30, 40, 50, 60 let, ampak na koncu bo tisti podrejeni imel povsem dovolj, če se mu seveda prej ne bo zmešalo, kot se temu lahko reče, in bo seveda udaril nazaj. Torej s fizično silo, ker je dejansko to trpel toliko in toliko časa. Če pa midva doseževa konsens, torej bi rekel, da se bi rekel skompletirava ali se pogovoriva o stvari, ki je med nama, če se temu reče, torej bi rekel naj in konflikt in ga razčlenva do te faze, da poveva, kaj je med nama. Ne, primer, če vam jaz priznam svoj strah, da me je strah, da ne vem, boste vi mene prevladal, s tem pa s tem pa s tem, ne, in vi poveste, da pač, ne vem, iščeva, zakaj bi vi mene rad prevladal, ker bi rekel, v zadju je verjetno nek vzor cis, seveda tako, kot smo že zadnjič govorili iz otroštva. In bi rekel, če to zadevo praktično se pogovoriva in ugotoviva, kateri so ti vzorci, pa bo lahko dosegla mer, pa ne samo mer, bi rekel, ki je recimo na papirju podpisan z obeh strani, ampak bova dosegla mer skozi ljubezen. To pomeni, da se bova v tistem kontekstu tudi bistveno bolj povezala, ker se bova tudi duhovno razvila. Torej, gibanje duh časa ne vidi rešitve. A se zadnje, če konkretiziramo današnjih problemov, današnje gospodarske krize, moralne krize in tak naprej, ne vidi v nekem nasilju, nekem anarhističnem, bi rekel, anarhistični aktivnosti, pač pa v dvigovanju zavesti. Ne? Zdaj, če prav razumem, gibanje duh časa pomeni, da bi ljudje razumeli, pravzaprav, kaj se dogaja na tem svetu, razumeli, da lahko bi naredili družbo na osnovi virov in da bi razumeli, na se zadnje, to je pa močna poanta gibanje duh časa, da religija ni to, kar bi naj bila oziroma kar pravzaprav je, teda tu se pravi, je gibanje duh časa je v bistvu ateistično, ne? Na nek način, kot gibanje duh časa ateistično. Se pravi, da ne veruje Boga oziroma celo, da je ljudje prišli od tega, da bi potem to nekako zapustili v tem smislu in potem živeli v spoznanju, da kaj je recimo, to je potem rešil, da kaj je, da smo en kos vesolja, kakorkoli, ne, ima neka zavest pač. Recimo, iščem za neko zadnjo rešitev za gibanje Zeitgeist, ne. Se pravi, da smo neka zavest, ne. Da sem jaz in da lepo živim iz virov in da nimamo konfliktov, ker se radi imamo in na nek način razumemo. Ne? To je pač ena taka rešitev gibanja duh časa. Mi v krščanstvu tudi v bistvu podarjamo to, ta v bistvu nenasilno spremembo. Ne? Jezus nas je zadnje hotel spremeniti srca ljudi. Ne. Zato je on ni šel z vojsko in rekel, z nekim orožjem. Če tudi se je kasneje recimo cerkev inkorporirala v okviru nekih držav, ki so sprejele krščanstvo kot neko svoje verovanje, svoj neki ustroj, so pa kasneje imeli razne vojne, ne. To pa je nedvomno. Lahko pa rečemo, da bistvo krščanstva sploh ni orožje, ne nasilje, pač pa metanoja, sprememba srca, tako kot ste vi rekel, ne, in da ravno potem na osnovi te, potem, ko posnemamo Kristusa, na nek način, z neko Božjo pomočjo, z Božjo milostjo, se mi dva lahko razumemo. Jaz sem večkrat rekel, da, na primer, komunizem bi bil mogoč, če bi bili med samimi svetniki, ne,
recimo, izredno dobrimi ljudmi, požrtvovalnimi, bi bil komunizem mogoč. Ne. Tako verjamem, da tudi recimo, neko tako, recimo, da ga imenujem, se opravičujem, pa ne mislim s tem žaliti, neke vrste tako utopično, ena taka utopična nebesa na zemlji, ne, bi bila tudi možna, če bi bili mi ljudje nekako sami svetniki, ne, oziroma da ne bi imeli nobene želja več v tem smislu, kot vi pravite, pač vsi bi imeli vsega dovolj in potem bilo, ne bi bilo niti potrebe za neko zlost, tako da se je bistvo krščanstvo in gibanje Zeitgeist se razlikujeta v tem, recimo, odkot pravzaprav zlo. Ne. Ampak to so že bolj neka filozofska vprašanja, če mi poskušamo malo konkretizirati, se pravi, neka zavest, osveščanje ljudi, bi pripeljalo do nekih pravih rešitev, da vidimo, koliko je gibanje Zeitgeist, se pravi, v tem tu uporabno danes, ne, da ne bomo mi dva zašla v tiste končne filozofske rešitve. Se pravi, z neki dvigane zavesti, z razumevanjem tega stanja, pa to družbe in posameznika bi se lahko mi za to prišli in ustvarili neko enost, tako ste vi rekel, neko enost med ljudmi, enost v svetu, na tej zemlji in bi se lahko malo polepšali, recimo, to skupno bivanje. Dajmo še malo okarakterizirati v enem pogledu, recimo, današnjo družbo. Ne, kako smo rekli, zdaj, kje so tisti moteči dejavniki vse naše družbe, da se ne razvijamo tako, kot bi, recimo, gibanje duh časa ali pa tudi en krščanski pogled želel, da je eno srečnešo družbo ustvariti. Zakaj ne pridemo do tega cilja? Kaj so glavni moteči dejavniki po gibanju duh časa? Jaz bi najprej se malo še navezal. Jaz menim, da sam Zeitgeist gibanje združuje precej tudi, bi rekel, ljudi, ki so v religijah, ki verjamejo v Boga in tako naprej. Tudi sam osebno, ne, če se glih že zdaj pogovarjamo o Bogu, ne, jaz bom tako izrazil se, jaz verjamem v Boga in verjamem, da je Bog vse, in da sva tudi midva del Boga. Torej bi rekel, da je Bog v tej mizi, da je Bog v kameri, da je Bog v vsakem človeku, ki nas zdaj trenutno gleda. Ker dejansko jaz gledam kot na Boga, kot neko energijo, ki se dejansko tudi govori skozi mene, kadar sem pač dovolj odprt, da je lahko prisluhnem. Druga stvar, če greva naprej, zato tudi nikakor ne bi rekel, da je to ateistično gibanje povsem, ne, ker je, jaz sem prepričan, da je velik odstotek tudi ljudi, ki še vedno hodi v cerkev in hkrati verjame v Zeitgeist, ne, torej v nov družbeni red. Zdaj, če pa gledava iz stališča, kaj je tista glavna stvar, kar ljudi dejansko ustavlja, je sodeč tudi iz gibanja Zeitgeist integriteta. Torej, da ljudje ne držimo tistega, kar rečemo, oziroma na eni strani govorimo nekaj, delamo nekaj drugega, tako kot sem prej rekel, otroke učimo ne laži na kradi, na drugi strani to počnemo. Torej, zelo enostavno, če bi mi prišli do te faze zavesti, ne, da bi kar bi izrekli, torej, kot bi rekel zopet, če citiram en del, in beseda je meso postala, ne, dejansko to pomeni, kar izrečemo, tudi resno mislimo in imamo resen namen za tem, to pomeni, da nameravamo to zadevo narediti, v tem primeru potem začnemo živeti samega sebe, ali jih še hočete v prenesenem pomenu Boga. Ne? Pa vendar, dam recimo, mislim, ne vem, če sem navedel, ampak zanje se mi je zdaj zelo zanimiv tak en primer. Neka gospa parkira vozilo na parkirišču, reče, gospod, veste, bomo tukaj parkirali, ker je vaš parking, ampak bomo pol prišli na kavo, ne? In seveda ta gospa gre k maši, ne? In potem pride iz maše, malo pogleda, da ga kdo ne gleda, se usede v avto in se na brzino odpelje, ne? Hočem samo povedati, ne, to so taki primeri, ki zelo dobro predstavijo našo, bi rekel, našo kako bi rekel, našo samo sfero, kako se pač odzivamo na stvari. Tako. Torej, se ni noben problem, ne, torej sem, da si že strah svoje besede, ki smo izrazili, ne, oziroma tudi povedati, reči, ne vem, se ni nobena stvar, če rečemo, ne vem, se nam je mudilo, ali pa joj, pa danes pa ne bomo karkoli, da to spremenimo, ne, ampak ne, lažje nam se je zlagati in potem s to lažjo odkorakati stran, ne, torej v tem kontekstu stran od Boga, ne, ker pač dejansko danes večinoma, bi rekel, to ljudje počnemo enako, dejansko ukrademo in potem, recimo tako kot vidimo na televiziji, in potem to zavijemo s farso odvetnikov in ne vem čim že, da pač dejansko na koncu nismo tega ukradli. Ne? Čeprav smo in čeprav obstajajo dokazi, ampak pač mora, bi rekel, nasprotno stransko z določene stvari dokazati. Enako lahko gledamo se, staka stvar, zelo priročna je tudi farmacija, ne?
To je ena izmed, bi rekel, danes najbolj, bi rekel, firm ali bi rekel, kompletnega konglomerata, ki dejansko največ služ, ne, če tako gledamo. Ne. Torej, na eni strani imamo bolezni, ne, ki pač dejansko jih filamo z določenimi tabletami, in noben se danes, oziroma zelo redko, kdaj slišite, da bi se kdo ukvarjal z vzroki te bolezni. Ne. Ukvarjamo se dejansko samo s tem, kako bi pač to bolezen pozdravili. Ne. Večina vzrokov pa je, bi rekel, na psihični bazi, torej ravno v tej patologiji, torej kaj smo naredili, ne. Ker recimo, ne vem, še bi rekel, vaš eden izmed dosti znanih ljudi, Lojze Peterle, če se ga pravilno spominjam, je imel raka, ki ga je dejansko pozdravil in prvi koraki, kot sem bral njegov intervju in kot sem se ga uspel tudi z njim se malo pogovarjati, so bili ti, da je dejansko, bi rekel, šel do ljudi, ki jim je karkoli zameril, kakršnokoli zamero je imel do njih in z njimi dejansko se pogovoril o tej zameri oziroma jim je odmeril, torej odpustil. Tako kot dejansko, bi rekel, Bog uči, ne, torej odpustite jim njihove grehe, ne. Torej, mi pa dejansko imamo zamere in poskušamo skozi te zamere preživeti, ne, in seveda potem na tisti smrtni postelji ugotovimo, da dejansko nam te zamere niso nič drugega prinesle kot smrt. Ampak dobro, to je pač nažalost že prepozno. In enako se je ta patologija toliko zakoreninjena, da ne bomo, večina ljudi, bom spet govoril, ne, ne bo priznala svojih strahov. Ljudje ne bodo tako, kot recimo jaz danes na televiziji prišli pa rekli, ja, se imam tremo na začetku, ne, ali pa imam, ne vem, primer, me je strah gospoda Zorana, ker je pač, ne vem, bi rekel, zelo močen gospod, zelo pameten in pač vodi tudi televizijo in tako naprej. In bi rekel, bom težko z njim, bi rekel, imel določen argument in tako naprej. Tega ljudje ne bodo povedali, ljudje bodo poskušali biti pametni in poskušali vas bodo nadvladati, ne. Čeprav na drug stran bodo s tem samo prekrivali ta svoj vzorc, ne. In dejansko smo prišli v tak sistem, da tako kot sem prej povedal, mi se ne ukvarjamo sami sabo in si ne upamo, bi rekel, soočati z določenimi čustvi, ki jih imamo, temveč bomo, bi rekel, prenesli te stvari na vas in bomo začeli, jaz bi lahko, bi rekel, v svojem razmišljanju Zoran je pa tak, pa Zoran je pa tak, pa Zoran je tak in tako naprej. Jaz lahko take stvari, bi rekel, ven dam in seveda večina poslušalstva danes bi me verjetno, bi se z mano strinjala, bi rekla, ja, Zoran je tak, Zoran je tak, Zoran je tak, ne. In enako bi rekel, drugi ljudje danes, tudi ko gledajo skozi kamero, nas ocenjujejo. Ne? To je, bi rekel, tist, tudi bi rekel, glavno leglo problema, ki ga imamo v tej patologiji. Mi vas predalčkamo. Vsakega človeka postavimo v nek predal. Mene nekdo gleda in reče, ha, tole je oranžna srajca, ta človek je tak pa tak. Mogo bi imeti črno, mogo bi imeti zeleno, mogo bi imeti rdečo. Skratka, poskušamo, bi rekel, tega človeka združiti z našimi predstavami. In če se ta človek ne, bi rekel, združi z našimi predstavami, torej, če ni ta, kakršen mi pričakujemo, da bi moral biti, recimo, na televiziji oblečen, kakorkoli že, ne, potem ga dejansko poslušamo čisto skozi druga ušesa, kot bi ga sicer poslušali. Ne. Recimo, jaz sem prepričan, da vas, bi rekel, ljudje, ki vas poznajo, bi rekel, kot znanega, priznanega duhovnika z izrednimi mašami in tako naprej, vas dejansko, bi rekel, tudi poslušajo na drugačen način in že spoštujejo vašo besedo, kot pa recimo vaši poslušalci, ki poslušajo mene, ki me poslušajo mogoče zdaj dobro v drugi vdaji in pač me ocenjujejo, bi rekel, skozi svoje vzorce, ki jih imajo in me primerjajo z preteklostjo. Ne. Torej, kar je, bi rekel, najbolj pomembna stvar, če želimo ustvariti nek odnos med ljudmi, je, da damo, da se za trenutek vsakič, ko spoznamo človeka, damo vse te stvari, ki sem jih prej naštel, torej, bi rekel, poglede iz preteklosti, kdo ste, kaj ste, zakaj ste, tak in tako naprej na stran in poslušamo, bi rekel, poskušamo poslušati samo vaše besede in to, kar vi rečete. In na podlagi tega razmišljamo in si, bi rekel, če že, ustvarjamo neko mnenje. Čeprav mnenje nam v bistvu v osnovi sploh ni treba ustvarjati, temveč samo poslušajmo ljudi. Ker tudi verjetno ste opazili, v naši družbi dejansko poslušanje ni, ne? Vsak človek poskuša svojo resnico povedati, ne? In zopet bi spet, bi rekel, vzel spet eno stvar iz Svetega pisma, ko pač reče, kako naj vam jaz govorim resnico, kako, če ne želite slišati moje resnice, če mi vedno vi poskušate prodati oziroma ponuditi svojo resnico, ne? In dejansko zopet pridemo v to situacijo, da dejansko te resnice, dejansko do nje ne moremo priti, ker resnica je znotraj nas. In šele takrat, ko smo pripravljeni in odprti dovolj, da lahko prisluhnemo drugi osebi, bomo ugotovili, da dejansko druga oseba govori podobno ali enako kot mi. Ja, da smo mi došla spet na eno takšno filozofsko razčlenjevanje današnjega egoizma,
oziroma neke naše notranje razklanosti. Vsekakor v krščanstvu je konkretiziran pouk in oziroma nauk, da se spoštuje dostojanstvo vsakega človeka in da se ga na vse zadnje celo grešnika se ne obsoja, ne? Greh pač, recimo neko dejanje samo po sebi, ne pa ono o krivdi posameznika. Ne? Tako da v tem ima krščanstvo kar jasno izdelane, bi rekel, neke stališča in nauk, kjer moramo nekako spoštovati človeka in ga gledati v luči tudi Božjega stvarstva. Ne? Tako da vse te stvari nam recimo pomaga pri vseh tem spremembi našega življenja, torej v bistvu krščanstva, da se je spreobrnenje. Ne? Tako ste jo rekel, da je, me veseli, da toliko Sveto pismo citirate. Ne? No, glede tisti citat ni bil ravno direktno Svetega pisma, ni točno tak, ampak je Jezus rekel v tem duhu, je rekel, kdor ima ušesa za poslušanje, naj posluša. Ne? Ravno to, da se ne poslušamo, teda to imate čist prav. Ne? To poslušanje, seveda pride to do neke devijacije potem posameznika in rešili bi mogoče v tem, da bi ustvarili neko pravičnejšo družbo, ki bo omogočala neko večjo ljubezen. In tu sta si recimo ravno vi in Kristus tudi podobna, tudi on želi spremeniti posameznika in spremeniti srca, ne? Osvojiti srca ljudi. Ne? Spravi, ljubezen, vse zadnje je tista, ki nas osvobaja tudi. Ne? In Jezus hoče biti dober, da bi nas z ljubeznijo pritegnil, ne? Svojo žrtvijo, svojim načinom in dejansko s tem, da je dejansko žrtev. Ne? Tako da je Jezus tudi v današnjem svetu je na strani žrtve, vedno bil in bo. Ne? Nekdo je rekel, ja, kje je zdaj Bog, če je dovolil, naprimer, koncentracijska taborišča, ne? Zakaj zdaj Bog ni posegel. Ne? Bog je tisti, ki je trpel tam, on je tisti, ki je bil obešen, Bog je tisti, recimo, ki je zavračan. Ne? Spravi, tudi kot resnica, nekako ste načel resnico in Boga. In mislim, da tisto, kar ste vi trdil, da za vas, recimo, že Bog pač vse posod na nek način, tudi to se da v krščanstvo, zverovi z nekimi modifikacijami, ne, nekako sprejeti, teda dejansko smo tudi mi en del Boga, recimo krščanstvo imamo Svetega Duha, ne, ki je Duh Božji, ki je v nas. Ne. In smo mi na nek način del Boga tudi, ne, tako. Smo vključeni v njegovo ljubezen, v njegovem duhu smo z njim eno. Ne. Jaz rekel, da je bil jaz in ti, ki vame veruje, da bi bili eno. Ne. Da bi vsi bili eno, zbrav, mi smo nekako potegnjeni v Božje dostojanstvo, v krščanstvo, ne, pač, in tako tudi bi vsakega človeka je potrebno nekako spoštovati. Dobro, ena družba za izboljšanje posameznika in tako naprej, to več ali manj recimo, da gibanje Zeitgeist to dela, recimo, da mi kristjani tudi to delamo, ne, prej sem se spomnil enega primera, ko bi, zdaj ne vem, če je to ravno res bilo, kar je ena v Medžugorju ukradla rožni venec, ne, tam na tisti stojnica, da bi potem pač molila, ne, tiste molek, ne, da bi potem molila. No torej, pač možne so razne devijacije posameznika. Zdaj, če mi dva gremo malo gledati analizo dejansko celotnega sveta, danes imamo zdaj neke elite, ki nas več ali manj vodijo, v bistvu gre za kapital, ki je združen v raznih transnacionalkah in takih velikih korporacijah v nekih centrih moči, ki je v bistvu denar, ki smo, naprimer, danes smo v enem svetu, ki se spreminja. Veliko se govori o nekem novem svetovnem redu, o eni vladi, enem denarju, govori se o eni vojski, naprimer, ne? O nekih novih rešitvah, pravzaprav, ki so nekje pred nami in vidimo ravno to zdaj, naprimer, tale Soros, ki je neki mađarski jut, ne, ta
bi rekel, človek, ki veliko pomeni v svetu kapitala, je dejal pred enim letom pa povedal, rekel, jaz točno vem enemu novinarju, kam bo šel dolar, samo vam ne povem, je rekel, ne. Se pravi, kako on točno naj ve, kam bo šel dolar, pa da ne bo povedal. Verjetno je zraven pri tem scenariju, ne. In tudi za evro se sprašuje, zdaj, če bo evro recimo obstal, ne. Se pravi, kaj se bo pravzaprav zdaj dogajalo. Vidimo pri nas v Sloveniji, podjetja propadajo, nihče več ne plačuje, ni neke rešitve prave. In se sprašujem to, ali nas zdaj ta kriza, ki je nastopila in je tudi kriza morale, ali nas bo vodila v neko diktaturo, ki bo na ravni sveta, neko policijsko državo, kjer bo verjetno zdaj v Grčiji morali jo narediti, če bo hteli obvladovati te množice in jih pravzaprav tudi dobiti neke rezultate ven, tako jaz si drugače v bistvu ne predstavljam. Ali nas bo pa ta kriza pripeljala potem res v neko višjo zavest, kakorkoli neko bolj harmonično družbo, oziroma so kakšni črni scenariji tu ali bodo lepi scenariji, torej kako vi vidite kratkoročno. Mi recimo dolgoročno vi verjamete v neko pametno rešitev, jaz tudi recimo, če ne prej v nebesih, ampak zdaj ta scenarij, ta patološko stanje današnjega časa, lahko rečemo, in te situacije, kam nas bo pripeljalo? Najprej bi se navezal na to, ker ste prej omenil Kristusa, pa bi rekel trpljenje. Jaz bi tle vsem rad nekaj povedal. Jaz menim, da smo ljudje v Kristusu našli eno zavetje in bi rekel in skozi trpljenje in skozi žrto, ki jo dejansko on povzel za vse nas, če lahko tudi tako rečem. Smo dejansko, mi menimo, da dejansko, ker je on trpel, da moramo tudi mi trpeti v življenju in mi igrati žrtov. Vendar jaz menim, da je on jasno in glasno nam povedal, da nam je s tem pokazal in bi rekel prevzel naše grehe in da od tu naprej nam ni treba igrati žrtve, torej moramo mi postati odgovorni za svoja dejanja. Ker danes se ravno to dogaja, joj, kaj pa lahko naredim, ah, se ne morem nič, ne, kaj pa tam kradejo, se ne morem nič, ja, politike so taki, ah, se ne morem nič, ne, skratka, več ali manj, bi rekel, vidimo in čutimo v družbi neko apatijo, nobenemu se več nič ne da, se to ni možno, bi rekel, ljudje ne plačujejo računa, ok, kaj ćemo nič narediti, nič, ne. Skratka, noben več, mislim, da vam rekel noben, ampak večina ljudi dejansko več nič ne more narediti, tako pač verjame. Kljub temu, bi rekel, mi ta sistem podpiramo. Že z vsakim trenutkom, ko dejansko sprejmemo denar oziroma denar uporabimo za nekaj, gremo nekam delati, ne, tudi za minimalne, bi rekel, torej za 200 ali pa 300 evrov nekateri ljudje delali, pa še za manj, dobro, če gremo samo v Slovenijo, no, za tujino, bi rekel, to še lahko bistveno manj. Torej bi rekel, že s tem, ko sprejmemo taka dela, ne, smo prišli v situacijo, ko podpiramo ta kapital in podpiramo točno te, bi rekel, močne elite, torej tudi na drug stran tudi farmacijo, že ko gremo v trgovino in se kupimo aspirin, v bistvu pač podpiramo elito. Bi rekel, zopet se, bi rekel, poraja to vprašanje, kot sem ga na začetku rekel, zakaj se ne zastavimo vprašanje, zakaj potrebujemo aspirin, torej, če nas popet glava boli, je za to zopet nek razlog, mogoče je to stresna situacija, mogoče nismo zadovoljni v službi, mogoče nismo zadovoljni s tem, unim, tretjim, četrtim, torej, in če začnemo, bi rekel, iz tega stališča delovati, torej, zakaj se nam to dogaja, bomo da enkrat ugotovili, da ne potrebujemo niti aspirina in še tavžen drugih stvari. Tudi, če gledate dansko ljudje, gremo v Mercator ali po katero koli trgovino, ker jih je naenkrat zraslo še pa še, če pogledamo v zadnjih 10-15 letih, imamo na vsakem koraku eno ogromno trgovino in zanimivo je tudi to, da vse trgovine so polne. Še najbolj zanimivo ob nedeljah, takrat, ko naj bi ljudje, bi rekel, imeli čas zase, za poglobitev vase, za to, da gredo k maši oziroma, bi rekel, za stik samim seboj in z Bogom, ne, dejansko je danes Bog rato kapital, ne, bi rekel, večina ljudi je potrošništvo, tako. Torej, in večina, zopet, če gledamo, zopet, če boste si pogledali v trgovino, je, kupujejo stvari, ki jih ne potrebujemo, ne, jih kupujemo in tudi veliko stvari, ki dejansko čez nekaj časa romo v smetnjak ali pa jih, bi rekel, nekaj razstavljamo, ker z njimi nimamo kaj. Samo, če dovolite, Franci, res je, da so polne trgovine, Mercator, pa Spar in tako naprej. Sem bil pa presenečen, ko sem bil v modni hiši, recimo v Mariboru, pa sem bil sam. Vseh nastopih sem bil edini kupec. Ko sem bil v, mogoče malo, res
malenkost pozne ure. V Obiju sem bil skoraj da sam. Ko sem bil v Baumaxu, sem bil skoraj da sam. In jaz sem se že vprašal, dole Bauhaus ima malo več recimo ljudi. Ampak sem se vprašal, ali je to zdaj konec gospodarstva, ali smo dejansko prišli na konec. Same trgovine imamo, nihče več nič ne proizvaja, ker proizvodnja stoji. In kam bo to pripeljalo? To dolgo več ne bo šlo tako, ne? Mora se odpreti neko novo tržišče, neki novi zagon, kakorkoli. In vi ste rekel, da, če se prav razumel tudi, da ste vi za neke vrste gandijevsko, torej ne z orožjem, upor, ampak neko gandijevsko rešitev, se pravi zdvigovanje zavesti z nekimi akcijami, kakorkoli, ki so pa usmerjene v neko osvetljevanje ljudi ali pa dajem kakršnekoli druge akcije, kako kdo pač razume, samo ne orožje, če sem prerazumel, ne sila, a ne? In da bi tako nekako potem, zdaj, ker ne razumem tudi tega, da recimo, kako bi brez denarja danes lahko funkcionirali, verjetno ga tudi vi vzamete v roke. Ne? Torej, da bi pa postopoma šli v neko spremembo družbe. Ne? Ja. Kako bi izgledal konkretno ta sprememba družbe po zeitgeistovsko. Po zeitgeistovsko. Prav, pogledajte, sprememba družbe izgleda tako. V prvi fazi si lahko pogledamo, kaj so tiste stvari, ki jih nujno potrebujemo za življenje. Torej, če pač, bi rekel, se prehranjujemo z, bi rekel, ne, na pamet, s kruhom, salamo, karkoli že, pač so to neke nujne stvari, ki jih potrebujemo. Torej, si ne nakupujemo nekih ogromnih zalog, ki pač jih bomo doma in jih kopičimo in tako naprej. Ne kupujemo nekih vseh novih izdelkov, recimo primer, telefon je danes, bi rekel, stvar, ki jo uporabljamo. Večina ljudi uporablja telefon za to, da pač nekoga pokliče oziroma sprejme klic. Nekateri seveda so že na tem, da pač, bi rekel, uporabljajo še za poslušanje glasbe in pa seveda za internet in podobne reči, Facebook pa tako, ampak potem je dejansko konc, ne, če tako gledamo. Ne. Kljub temu pa je tehnologija gre iz dneva v dan naprej in kar je danes v naši družbi zaželjeno, je to, da imamo vedno novejši telefon za čim več funkcijami. Čeprav roko na srce, verjetno vsaj zase lahko rečem, ne bom trdil za vas, mislim, zate Zoran, ampak enostavno večino teh funkcij sploh ne uporabljamo. So razvite, ampak večino jih niti ne uporabljamo. Torej, bi rekel, gremo na to, kar pač potrebujemo. Druga stvar je, da začnemo razmišljati, kaj so tiste stvari, kjer se lahko izognemo embalaži. To pomeni, da recimo ne kupujemo, ne vem, vode v steklenicah, ker zaenkrat imamo še povsem zdravo vodo, ja, ki jo lahko natočimo iz pipe. Torej, ker s tem enostavno podpiramo in ekonomijo in, bi rekel, da ne govorim, kakšen je tako imenovan impact oziroma, bi rekel, impact je v slovenščini izraz. Vpliv. Vpliv, tako vpliv na naše okolje. Torej vsako plastično steklenico naredimo toliko in toliko. Da ne govorimo, koliko nafte se porabi za samo proizvodno in bi rekel dovoz do te plastične steklenice, ki jo dobimo v trgovini. Torej, že sam ta vpliv na okolje s tem lahko začnemo zmanjševati. Torej, lahko pogledamo naprej, kaj lahko posadimo sami. Mi lahko, bi rekel, tako kot v starih, mi sem nam rekel, v starih časih še par let nazaj so imeli ljudje vrtove, ne? Danes smo pač vse prestavili v trgovino, ker je cenej, ne? Čeprav nismo se nikoli spraševali, kaj je seveda bolj zdravo. Normalno se moje pojme, da je solata, ki je pač vzgojena doma, brez nekih škropiv in tako naprej. Zelo, ne zelo, ampak bistveno bolj zdravo kot trgovino, ki jo kupimo, mislim, kot produkt, ki jo kupimo v Sparu, Mercatorju ali pa kjerkoli. Torej, Zeitgeist predlaga sistem, tako kot bi rekel v nekem času, ko se je zgodilo v Kubi, ko so jih odrezali, ne vem točno letnice zdaj, ampak ko so jih odrezali in je prišel embargo na Kubo, so da je dejansko Kuba poskušala razvijati, da je dala in zemljo in vse v upravo ljudem tudi v mestih in so si na vrtove zasadili v parkih in dejansko na strehah in tako naprej in začeli so seveda preživeli. In danes imajo praktično oni najbolj zdravo hrano, verjetno v svetovnem merilu, ker dejansko vsak proizvaja zase. In to je ena izmed stvari, o kateri moramo začeti razmišljati, torej, da solato, paradižnik in podobne reči začnemo vzgajati sami. Prepričan sem tudi, da vsak človek v Sloveniji, če že nima svoje zemlje, lahko z par telefoni preko parih prijateljev pride do nje, ne? Torej, in si začne, bi rekel, vzgajati svoje stvari. Torej, da zmanjšamo svojo, bi rekel, proizvodno, oziroma ne proizvodno, ampak svoj vpliv na potrošništvo, torej, da čim manj kupujemo. Poglejte, danes imamo vozila, moramo imeti vsa večja avta, ne, ki porabijo roko na srce vedno več bencina, oziroma nafte.
Čeprav se seveda trudimo in smo razvili neka vozila, ki pač porabijo 3-4 litre, ne? Vendar to so bolj, bi rekel, vzorci v primerjavi s tem, kar bi pač ljudje radi. Še vedno hlepimo po velikih avtih, bi rekel, tudi ameriško gospodarstvo, ne vem, če to zadevo poznate, je zelo zanimivo, da dejansko je šlo že pred parimi leti na velike džipe, ne, ki seveda predvsem zaradi strahu in pa varnosti, ne, ker dejansko je marketing skozi televizijo in vse spelo, da pač dejansko večji avto, ko imaš, več bolj varen si in seveda ta avto tudi več bencina porabi oziroma nafte in zato tudi danes Amerika sproža različne vojne, konflikte, vse posod, kjer dejansko potem zavzame lahko državo, kjer je to njihova pumpa dobesedno za nafto, ki pač, bi rekel, lahko poganja gospodarstvo Združenih držav. In enostavno, če samo že to, da pridemo, da se nekdo recimo v Sloveniji odpove avtu, recimo to je ena izmed zeitgeistovcih, bi rekel, zeitgeistovih predlogov, ne, da razmislimo, lete, imamo javne prevoze, imamo avtobuse, vlake, ki jih nekateri ljudje sploh ne vejo, da obstajajo, čeprav se vozijo po terih vsak dan. Razen seveda v primerih, ko pač pride do tega, da nekdo prevoz Andreja v križ in nekoga ubije dobesedno, ne, torej povozi vozilo. Imamo letala in če boste šel, bi rekel, samo izračun narediti, koliko porabimo za neko vozilo, za neko, bi rekel, od teh stvari, napram temu, koliko bi porabili z javnim prevozom, ne, tudi v Mariboru, javni prevoz imamo, deluje, roko na srce je sicer še vedno ne najboljš v večini mestih, ampak, bi rekel, iz druge skališča je tudi zato, ker zelo malo ljudi uporablja javne prevoze, ne, vedno več ljudi, ki bi uporabljali javni prevoz, vedno manj vozil bi bilo potrebnih. Skratka, zmanjšamo svoje stroške napram okolju in zmanjšujemo jih vedno praktično na minimum. Tako lahko praktično pridemo, da smo, bi rekel, self, bi rekel, da sami lahko poskrbimo zase. To pomeni, da imamo za jaz, da imamo za pit, da ustvarjamo svojo vodo, da najdemo svoj vir in počasi praktično se izklopimo iz sistema. To je zeitgeistov predlog. A, izklop iz sistema. Tako. Ravno en kolega je poskušal akcijo, da bi z 1 evrom preživel na dan, ne, se pravi hrano predvsem. Ne, in nekako mu uspeva, ne, sicer meni, da je to vključeno tudi isto, kaj na vrtu mu zrase, vse skupaj, ampak dobro, z 1 evrom stroškov, da bi na dan preživel, da bi si minimalno hrano nekako zase pridobil. Spravi, izklop iz sistema, spravi, potem sistem več ne bi v bistvu funkcioniral, mogoče bi kaj začelo potem malo škripati, ne. Simo, zdaj, če že mogoče papirja ne bi imeli, ne, ki ga potrebujemo kakorkoli za osnovno higieno, bi si težko vsak sam delal papir, ne. No, ampak mimo grede, no, ampak zdaj se pa strinjam z tem, da kupujemo stvari, ki v bistvu ne potrebujemo, ne, in da se moramo malo zracionalizirati in recimo na tak način začeti neke nove. Malo bi jaz vsem prekinil, ker ste glih eno zanimivo zdal WC papir, ne, ki se mi je. Zdaj se mi je dobado, ker dejansko se spominjam glih ene zelo zanimive raziskave, če bi se malo poglobilo v to, ampak kaj bom sem površinsko povedal. Ljudje smo v bistvu v osnovi bili narejeni za to, da smo kakali, ne, če se temu tako reče, stoje. Zato tudi v Italiji in, bi rekel, v določenih državah še vedno, bi rekel, imate te tako imenovane WC, ne na štrbunk, ampak v bistvu, ki so narejeni v tleh, ne, to pomeni, da stoje in se pokakamo, ne. Zanimiva zadeva je, ne, ker je, bi rekel, zelo šokantno mogoče tudi, bi rekel, iz zdravstvenega stališča je za nas to bistveno bolje, ker dejansko ta mišica se, bi rekel, sprosti, ko mi stojimo, oziroma, bi rekel, ko pač uporabljamo veliko potrebo, se sprosti in dejansko blato izteče iz organizma. Prav, bi rekel, prav spraznemo se v celoti. Medtem, ko kadar sedimo na školjki, tako kot danes, pa dejansko ta mišica se ne more sprostiti in moramo večinoma časa se napenjati, da dejansko upravimo veliko potrebo. Druga, ne, zanimivost je pa, da mi, če to potrebo opravimo stoje, dejansko ne pride do umazanije, torej, da blato ne ostane na robu naše, bi rekel, votline, kjer dejansko blato oziroma črevesja. Ne ostaja na robu in dejansko papir je sploh potreboval, ne bi. To je ena taka zanimivost, ker pač sem je to sam stestiral, tako da ne govorim na pamet.
Bi rekel, ker pač večina ljudi niti tega ne pozna. In velikokrat se je to, bi rekel, to zadevo, ki vam zdaj govorim, sploh ljudje, ki imajo težave s črevesjem in rakami na črevesju, ne, se, bi rekel, imajo težave s praznjenjem in bi jim določeni ljudje to svetujejo in, bi rekel, vse te zadeve dejansko odpravijo. Torej, govorimo o raku in težavah na črevesju. Ste pač specializirali eno temo, ne? Slučajno mi je Ja, padlo. ampak dejansko razmišljam o tem, ne, da smo danes premalo informirani. Ne. To je bilo z vaše strani je bilo rečemo rešitev, neko dviganje zavesti, vedenja na vse zadnje. Ne. In res je, da postajamo, tako smo včasih rekli, neke vrste fah idioti. Ne. Tisto svoje delo opravljaš 8 ur ali pa 9 ur celo, vozi se na delo, z dela nazaj, kupuješ v Šparu pa v ne vem, kjerkoli, pač v katerikoli trgovinah, recimo tiste naše potrebščine in nimamo pa časa za informacijo, ne? Za osveščanje, za informacije, ki bi nas lahko rešili. Recimo tudi neki zdravi način življenja, neke alternativne pristope k našim osnovnim, bi rekel, življenjskim potrebam, kakorkoli načinu življenja, spanja, zdrav način življenja, razmišljanja, meditacije in tako naprej. Res nas pritiska, nas celotni sistem nas pritiska, da nimamo nič časa, nič prostora, da se nekako ne zavemo samih sebe in da se ne vprašamo pravzaprav. Ne? In to je dejansko lahko, tako kot se Zeitgeist gibanje govori, ne? Da je to tako nastavljeno v bistvu, ne? Da smo mi tak eni zajčki, ki tam nek tečemo, tako kak nas sistem ali pa določen kapital na se zadnje v svetu nas organizira. Ne? Tako sem večkrat rekel, meni je bilo bolj všeč, bolj pravično se mi je zdelo lepše, tako kot je bilo v komunizmu recimo, da se je delalo od 6 do 14. In potem je popoldan še človek imel za družino, za otroke, za delo in tako naprej. Ne? Mogoče res se strinjamo, nekaj treba narediti. Sem vas prekinil, oziroma se to nekaj povedati. Ja, hotel sem samo še to reči. Ne? Mi dejansko tako kot ti morski prašički, ne? Če se spomnim na drugi krog, tečemo in samo tečemo. Nimamo časa, da bi skočili ven, oziroma tako, kot ste rekel, in razmislili. Ampak to je, vi ste bi rekel sicer umenil, da je nas sistem do tega pripelil. Seveda nas je, samo še vedno smo mi tisti, ki dejansko smo v tem sistemu. Mi, bi rekel, nas je Bog ustvaril s tem, da imamo pač tudi svobodno voljo. To pomeni, da, bi rekel, se lahko tudi začnemo sprašovati, kako bi pa lahko preživeli brez, da smo sužni v nekem podjetju. Ravno tako, kot sem prej obravil, kako bi lahko preživeli, kako bi lahko šli na morje, brez da zapravimo toliko in toliko denarja. Poglejte, še vedno obstaja namesto, da gremo v hotel s 5 zvezdicami, gremo lahko v šotor. In tako naprej. Tisoč in ene možnosti so samo seveda vprašanje, če smo pripravljeni o tem razmišljati. Ne, in večina ljudi danes ni pripravljena razmišljati o tem, ampak je pripravljena neka mit, kjer jim ponudijo neko instant rešitev. In ta instant rešitev je, da pač delaš 8 ur, potem imaš pač, tako kot smo že zadnjič ugotavljali, psa, hišo, dva otroka in pač praktično potem greš spat in je stvar zaključena. Ne. Tudi recimo, ko sem delal v Duhovni univerzo, lahko dam primer, ker je verjetno tudi pri vas, bi rekel, v vaši župni, zna biti po mojem občutku verjetno primer, da dejansko ljudje zginejo tam v tistem obdobju, ko pač imajo otroke, to pomeni recimo tam od 25 do 30 leta, in jih tam do nekje, recimo tam do blizu 50-ih, ne, ni na spregled, ne, in potem kar naenkrat, ko bi se jim odprl nov svet, se začnejo zanimati za duhovno, za samega sebe, za hrščanstvo, za religijo in tako naprej. Torej, bi rekel, v tem obdobju neki, bi rekel, ni v skladu z nami, ne, ker sicer ne bi tega počeli, ampak bi začeli razmišljati tudi in gledati izven neke škatle, kaj se še da narediti, ne. In edina rešitev, ki jo seveda vidim, je, da se začnemo ljudje spraševati, tako kot sem že prej rekel, zakaj to počnemo, zakaj hodimo v službo, zakaj hodimo, ne vem, za 230-300 evrov, ne? Torej, na drugi strani pa, zakaj smo si vzeli kredit za avto, da ga pokažemo sosedu in vsem ljudem, če lahko uporabljamo vlak, avtobus ali kolo celo, ne? V Ljubljani je vedno več ljudi, ki sem jih opazil tudi, ki hodijo s kolesom, tudi v kravatih oblečeni, da ne govorim o Bruslu, Amsterdamu in tako naprej. Te zadeve so, bi rekel, zahodne civilizacije, tako kot smo zadnjič rekli, že zdavni razvile, da obstaja tisoč in ena druga pot, poleg te, ki je ustaljena za večino. Upamo, da nam bo uspelo. Ne? Torej, gibanje duh časa,
ponuja eno rešitev, ki je rešitev izven sistema, nekje končno, ne, in rešitev brez denarja, pa tudi brez neke prisile. In to bi nam naj tudi omogočilo, da ne bi bilo kriminala, da ljudje recimo ne bi bili zli. Vprašanje zla ali tudi svobodne volje je tu seveda opet eno področje razmišljanja. Dobro, vidimo, da vaše mišljenje, Franci, pa tudi mišljenje recimo kristijanov ni tako daleč narazen, da se lahko lepo mirno pogovarjamo, tudi dobro razumemo, pa lepo spoštujemo, pa tudi gradimo neko skupaj, vsak najprej pri sebi, pa potem tudi v svetu neko srečnejšo družbo. In bi jaz, spoštovani gledalci, v tem našem razmišljanju ob filmu Zeitgeist Addendum, nekaj prvega dela, zaključil pogovor z Francijem Petričem, ki je svetovalec gibanja Zeitgeist Duh časa. Vam pa tudi želim, da boste globoko razmislili o svojem življenju, si vzeli čas in vse tisto, kar je dobro in pametno in lepo in kar omogoča večjo srečo tudi bližnjim, pa nam samim, tudi sprejeli in tudi uresničili. Lep pozdrav.